Danes je to že tretja predstava lutkovnega gledališča Frufru v Ribnici v tej sezoni. In sicer predstavili se bomo s predstavo Moj dežnik je lahko balon. Kot ste verjetno opazili, obisk za mojim hrbtom je precejšen. Iz predstave predstavo večji, tako da smo se zdaj kar preselili iz knjižnice, ki nam je nudila zatočišče prvo in drugo predstavo v tole dvorano, TVD Partizan, v kateri se tako obljubljajo, bo drugo leto še lepše, bodo prave odrske zavese in prostor še bolj primeren za kulturne dogodke. Tako da upamo, da bomo s knjižnico sodelovali še naprej tako dobro in uspešno in če ste nas zamudili v tej sezoni, se vidimo v sezoni 2013-2014.